Veste, kako ponosni smo lahko, da imamo v naši skupnosti majhni toliko ljudi, ki so dobitniki teh najvišjih priznanj. Torej priznanj, ki jih podeljujemo na slavnostni seji vsako leto in tudi letošnji prejemniki teh nagrad so prostovoljci. Prostovoljci, ki skozi generacije nekako pokrivajo pestro življenje v naši skupnosti in s tem delajo pravzaprav še bolj pestro življenje naše občini. In seveda se v svojem imenu, v imenu vseh tistih, ki so bili predlagatelji za letošnje nagrajence, čestitam, predvsem pa si želim, da naj bo to spodbuda tudi za prihodnje. Vemo, da tudi v naši skupnosti širše prostovoljstvo nekako upada. Želimo si, da bi prostovoljstvo še naprej živelo, da bi številni posamezniki, ki se izpostavljajo, vodijo številna društva, tako kulturna, športna, turistična, da bi še naprej delovali v naši skupnosti. In takrat, verjamete, da bom jaz in pa tudi kdorkoli bo vodil to lokalno skupnost za mano, zelo, zelo ponosen in bo lahko tudi naprej soustvarjal življenje v naši občini Ozenica.